obdelujemo tradicionalne zdravilne rastline sveta s certificirano nutricionistko Jeleno Dimitrijevič. Hvaležno pozdravljeni, danes odhajamo v mojo priljubljeno deželo in sicer Peru. Tam sem bila kakšno leto pa pol nazaj in moram reči, da sem zares uživala predvsem po njihovih planjavih, na vseh trekingih takšnih in drugačnih, pa tudi na njihovih tržnicah. In tam si lahko na veliko teh štantih si lahko najdu takele zadeve, to so zdaj posušene, a ne? Ampak tole je maca, maka, mnogo imen uporabljajo in evo ga, sveža zgleda pa takole, kot vidite na sami fotografiji. Maka je v zadnjih letih postala izjemno popularna, veliko ljudi jo pozna, a pozor, ni vsaka maka dobra, ampak danes boste spoznali, katera je oziroma katere karakteristike mora imeti in tudi zakaj je maka tako zelo široko uporabljena in med pari, ki bi radi zanosili, in med športniki in vsemi ostalimi. Kot ste že slišali, Jelena Dimitrijevič je v naši družbi. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živja. Maka, jaz sem zmer maca govorila. Ja, en ali drug termin se uporablja, tako da kakor ti ustreza, ja. Jaz rajše rečem maka, nekako mi je lažje. Danes torej govoriva o maki, ki je pravzaprav kaj? Je, v bistvu je rastlina gomol, ki, kot si že sama omenila, raste res v teh čudovitih krajih Peruja, perujskih Andih in to je zelo pomembno res povedati ljudem, da vejo, da prava maka s temi učinkovinami, ki jih ima in ki jih želimo tudi doseči, da jih dobimo tudi v naše telo, je v bistvu maka, ki raste na 4400 metrov nadmorske višine in to v prav posebnih pogojih, se pravi, zakaj je to pomembno, da raste na tem območju, ki je specifično. Predvsem zaradi tega, ker je to območje, ker je raste, ker v bistvu zelo težko preživi na splošno in se mora boriti za svoje življenje. Veliko je vetra, visoke temperature ali nihanje, recimo pri samih temperaturah, UV žarčenje. In maka v bistvu potegne iz zemlje vse minerale, ker jih lahko v tem trenutku, tudi na taki vulkanski zemlji. In edino na tak način tudi mi iz take make dobimo vse to, kar ona vsebuje. Sicer pa zaradi te popularnosti, ki si jo že omenjala, mako gojijo zdaj povsod, tudi na nižjih višinah, pa tudi recimo so je Kitajci, nekako so prišli do teh sadik in se ukradli, tako da tudi raste na Kitajskem. In dosti krat zaradi te vrednosti, ki jo omenjajo povsod po svetu, ljudje želijo uživati mako, ampak nažalost dobijo tudi tako, ki ni najbolj učinkovita. Dosti krat zasledimo, jaz sem mako tudi zasadil doma na svojem vrtu, ampak to ni enako. Tega res gledalci more razumeti, da če rastlina nekje raste avtohtono, potem nam lahko podari to, kar dobi iz narave. Če pa ne raste na teh območjih, tega ne bo imela in ne bo takih učinkovin in potem bomo razočarani, bomo rekli, to nič ne velja, to nič ne deluje, jaz sem nekaj poskusil, sem probal nekaj časa, pa tudi po teh nasvetih, mogoče tudi kakšen mesec, pa ni tega, kar obljubljate. To je zaradi tega, ker če ni z tega območja, ker bi normalno morala rasti, potem ne pričakujte, da boste dobili kakovostno živilo. Moram reči, da sem sama bila tudi na 5000 in malo metrih nadmorske višine v Peruju in naj povem, je bistveno drugače. Ja. Bistveno drugače je, kot recimo na 500 metrih pa 700 metrih. Itak, ja, seveda. Zrak je povsem drugačen, temperatura je drugačna. Zanimivo je, da je temperatura izjemno nizka, ampak se čuti na drugačen način in absolutno so to posebni pogoji. In kolikor so mi v Peruju razložili, tudi živali, ki tam živijo, so izjemno cenjene in imajo res izjemne sposobnosti in seveda potem tudi rastline. Seveda. Maka je najvišja rastoča rastlina, ne? Ja, ena med najvišja rastočimi, tako je. Torej, kar 4400 metrov nadmorske višine. Tako, prav posebna planota je tale Hunin se imenuje in prav z te planote prihaja ta originalna maka.
Iz te planote. Tako. Veliko krat smo slišali, da je kdo rekel, ki mogoče ne pozna pravih karakteristik make, oziroma ki ne pozna, odkot maka more biti, da dejansko deluje, da je to ena navadna indijska moka, ki pa se v Sloveniji prodaja za zelo veliko denarja. Prvo kot prvo ni indijska, ne? Ja, tako je. Ja. Drugo kot drugo je perujska in pa kaj je zdaj s to njihovo z njihovim razmišljanjem, da je to neka moka? Ja, v bistvu zaradi tega, ker ponavadi dobimo tudi v obliki prahu, ki spominja dejansko na moko in potem, ko to povežemo tudi samo rastlino, ki so jo gledalci na začetku videli, vidimo, da je podobna naši repija, ne? Tako, ko pogledaš, pa misliš, to ne more to biti nič drugačnega kot to, kar jaz posejem na svojem vrtu, pa pol pojem, pa je to to. Ampak dejansko ni tako. Vse rastline, o katerih govoriva tudi v teh oddajah, govoriva seveda o rastlinah, zdravilnih rastlinah sveta, predvsem jih omenjava zaradi te posebnosti, ker vsaka ta rastlina vsebuje ne posebne snovi, ki jih nobena druga rastlina na tem svetu ne vsebuje. In tako je tudi pri maki. So v bistvu raziskovali, kaj je vse not, tam je nekako več kot 55 različnih aktivnih snovi. Med temi snovmi najbolj so izpostavljene tele posebne, to so makaini 1, 2, 3 in 4, makaeni in makaidi, ki v bistvu ravno tiste snovi vplivajo na ta naš hormonski sistem, kar je za mako najbolj značilno, deluje adaptogeno in v bistvu ne dodaja nikakršnih hormonov, da ne bo neke pomote v zvezi s tem, ampak v bistvu, ko pride v naše telo, popravlja škodo, aktivira tudi ta hormonski sistem, ker vpliva na hipofizo, posledično seveda na vse ostale hormone. Tako da v bistvu, poleg teh sestavin, ki sem jih že omenila, so tudi druge, ki so zelo hranilne. Vsebuje zelo veliko mineralov, to je ta moč, ki jo maka ima, da potegne res iz zemlje to vse, kar je kakovostno. Veliko, veliko mineralov, zelo veliko kalcija, zaradi tega nekako mako tudi omenjamo v primeru, če želimo preprečiti nastanek osteoporoze, ker se ta tudi kalcij zelo dobro absorbira. Kali, magnezij, železo, joda je kar nekaj, potem bakar, mangan, cink, selen. Se pravi ogromno mineralov, ki so za nas izjemno koristni, pa hkrati nekaj vitaminov, kot so vitamini B1, B2, B6, vitamin C, E, D3, veliko aminokislin, vse esencialne aminokisline, kar je neverjetno, ko pogledamo ena taka gomol, pa vsebuje tok nutrientov, 19 od 20 aminokislin, zaradi tega tudi veliko športnikov uporablja mako, ravno iz tega razloga, ker je hitrejša tudi regeneracija po športu. Maka ima tudi to sposobnost, da dvigne raven energije, zaradi tega, če se ukvarjamo ali s kakšnim športom ali imamo težko delo, nam lahko pomaga pri tem, da lahko zdržimo, da imamo več energije. Zaradi tega tudi ne užijamo zvečer, ker lahko pol ne bomo mogli zaspati. Pri nekaterih ljudeh je tako, pri nekaterih pa mogoče niso tako občutljivi. Ampak ključna stvar je ta, da v bistvu so te snovi tako specifične, da jih nikjer drugje na svetu ne najdemo. In še ena stvar v povezavi športnik je zelo zanimiva. Veliko teh športnikov, ki se ukvarja z fitnessom, bodybuildingom, uporablja tiste anabolne steroide, ki so zelo nevarni tudi za naše zdravje. Se pravi, pride do poškodbe, recimo hrustanca, pa tudi na sklepe negativno deluje, na hormonski sistem, ne vem, če ti imaš kakšne izkušnje, jaz jih imam recimo s temi, ki veliko trenirajo take športe. Enostavno, totalni padec libida, težave s testosteronom, neplodno se tudi zaradi tega razvije. Enostavno sploh niso zainteresirani za ženske, ker rajše so zainteresirani za šport, za to pojavnost v zunanjo, ampak to nič ne pomeni, če znotraj nas nič ne funkcionira. Ravno v maki pa so eni posebni steroidi, ki so naravni, to so glikozidni steroidi, ki pol naredijo ta učinek, zaradi tega govorimo o hitrejši regeneraciji ras mišic, ampak brez seveda teh stranskih učinkov. Tako da maka res ima obile teh res, res pomembnih nutrientov, ki nam lahko pomagajo pri različnih zadevah. Sem omenila hormone, se pravi v tem smislu, ti si že na začetku govorila o tem, tisti, ki želijo zanositi. Tudi starodavne tiste zgodbe v povezavi z mako so take, da enostavno tudi tistim njihovim vojakom, ki so šli v kakšne vojne, so jim dajali mako, da bi imeli več energije in moči, ampak pol, ko so se vrnili nazaj, niso je smeli uživati zaradi tega, da ne bi bilo tega tudi libida pretiranega, da ne bi bilo tudi
mogoče preveč različnih aktivnosti, tako da v bistvu tudi so morali se malo merkati, kdaj bo uživali Marko. Nač dela na črno. Tako da hormoni in še enkrat hormoni se pravi na tak nežen način, tudi če imamo težave recimo s PMS-om, z menstrualnim ciklom na splošno, tudi težave s ščitnico, posebej recimo menopauza, andropauza v tem času je zelo, zelo dobrodošla. Tudi leta 2009 so imeli na Bledu en simpozij hrvaški pa slovenski zdravniki, ki se ravno s tem področjem ukvarjajo in je tudi bila ena tuja zdravnica iz Avstralije, se mi zdi, Lili Stojanovska, ki je ravno govorila o teh pozitivnih učinkih make na podlagi analiz, ki jih je delala z ženskami, ki so uživali mako in se drastično to zmanjšajo tisti simptomi, recimo menopauze. Ampak generalno pravim, vse, kar nam bo pomagalo, da pride v ravnovesje ta naš hormonski sistem, hkrati pa tudi, če potrebujemo nekaj, da več zdržimo, recimo, da imamo več moči, več energije, da nismo toliko močno utrujeni in tako dalje. Hkrati pa recimo pri težavah pri mladih, pri aknasti koži zelo pomaga, če se redno uživa, ker tudi stimulira pravilno proizvodnjo hormonov. Tako da res je veliko, veliko razlogov, zakaj bi uživali mako. Ja, če imajo hormoni žur, potem itak ja. Nič ne deluje, kakor dejansko ja, more. Tako je. Se mi zdi, da se ljudje precej ukvarjajo s tem, ne? Ker hormoni vendarle so neki nadzorniki oziroma od njih je odvisno, kako bo telo karkoli sprocesiralo. Točno tako, ja. Točno tako. Tako da v bistvu, če že imamo te težave ali vemo potencialno, da se lahko razvijajo ali smo v taki fazi življenja, kjer bomo potrebovali nekaj malo podpore, ampak pa nasplošno, veš, kako je veliko ljudi je pod stresom, pa se tega dosti krat ne zavedajo, veliko je te izgorelosti, izčrpanosti, kjer se v bistvu zruši celoten sistem, neko tudi več stresnih hormonov v našem telesu, to seveda vpliva tudi na ščitnico, posledično tudi na našo presnovo in smo že v enem takem začaranem krogu, iz katerega zelo težko pridemo ven, tudi če se potrudimo recimo, ne vem, da živimo dokaj zdravo, da se ukvarjamo športom, pa zmeri nam nekaj primankuje. Ena taka konkretna stvar, ki bi dodala še to piko na i, da pol lahko pridemo spet k sebi, ker veliko ljudi enostavno ali ne razume to potrebo, da se ukvarjajo sami sabo v tem smislu, da zmanjšuje ta nivo stresa, da se ukvarja mogoče s kakšnimi čustvenimi odzivi in potem je mogoče nekaj tazga, kot je maka, ena taka pomoč, da če nismo še zreli, dovolj zreli, da bi se s takimi stvarmi ukvarjali, da vsaj telo ne trpi tako močno in da nimamo takih stranskih učinkov. Stranski učinki, ja. Nad vse pomembna zadeva. Tako. Ker je zanimivo, kako se ljudje, kako jih je strah terorizma in vsega tega ostalega. Ja. Hkrati pa bi se morali ukvarjati s tistimi stvarmi, ki jih je res mogoče lahko strah. Da bojo zboleli zaradi kakšnih stvari, ker imajo neurejen življenjski slog in neuravnoteženo prehrano. Ja, tako je. Pa ravno tudi ti strahovi, recimo, kot že vemo, pa tudi v tvojih oddajah se veliko govori o teh učinkih, teh različnih negativnih dejavnikov, pa pol v povezavi recimo s temi starodavnimi vedami, tradicionalna kitajska medicina Ajurveda, ki tudi govorita o tem, kako je zelo pomembno, da ta vitalna energija v naših ledvicah, da je dobro ohranjena, ampak nažalost ona največ trpi takrat, ko smo ravno v konfliktu sami sabo oziroma tudi imamo veliko strahov, veliko anksioznosti in takrat pride do tega izčrpavanja telesa. Če ne želimo, da so taki res negativni končni rezultati tega našega življenja, potem si lahko tudi vmes pomagamo, ker v bistvu, če dodajamo recimo mako, ki bo pomagala pri tem uravnavanju hormonov, se mogoče bomo lažje znebili posledično tudi tistih strahov ali kakršnikoli drugi recimo emocij, ki na naše telo ne delujejo tako pozitivno. Tako da eni me lažje mogoče, da grejo po tej poti, da začnejo spreminjati stvari, drugi pa morajo to narediti bolj na telesni ravni, da lažje pridejo pol do teh psihičnih zadev. Vsak človek je zase svet. Ja, čuden svetal in lep. Res je, tako. Maka se mi zdi, da je zelo raziskana rastlina. Tako je, res je. V bistvu, zaradi tega se toliko že uporablja, že svetovno je znana rastlina in dobro sprejeta, ker so tudi rezultati uživanja zelo dobri. In ravno iz teh razlogov, to je to, kar jaz pravim, znanost nam res da veliko v tem smislu, da nam potrdi ene stvari, ki jih starodavna ljudstva že tisočletja dokazujejo. Se pravi, tukaj ne govorimo o enih rastlinah, ki smo jih včeraj spoznali ali
njih noben ne pozna, pa potem se znanost malo s tem ukvarja, pa pol čakamo, kakšni bojo rezultati. Tukaj res govorimo o rastlinah, ki že toliko časa ljudstva poznajo, sodobna mogoče ljudstva, pa ne toliko civilizacije in je zdaj že skrajni čas, da jih spoznamo in da jih uporabimo in izkoristimo. Tako da, če že poznamo recimo te prednosti, ki jih ima na rastlinam, zakaj pa je ne bi uporabili, če nam je res tako blizu? Ker je zanimivo recimo, da stara ljudstva govorijo o eni rastlini tisočletja, eno in isto. Tako. In potem sodobna znanost zapravi ogromne količine denarja, zato da pride do istih ugotovitev na konc, ki veljajo že tisočletja. Pa si pa rečeš, a res nam je treba, da vse zmerimo, premerimo in da ka znanost poveda, potem smo pa nekaj. Premalo je zaupanja in premalo je že tega stika z naravnim in pol ne vemo tudi, česar potrebujemo kakšne stvari ali ne. Tako da tudi pri maki, pri tudi drugih zdravilnih rastlinah, zaradi tega zmeri svetujemo, da ker nismo navajeni na te naravne stvari, ki so dobre za nas, da začnemo tudi z uživanjem, z manjšo količino. Zmeri se priporoča tudi pol, da pridemo do ene količine 2 do 3 čajne žlički na dan, posebej, če imamo kakšne večje težave s hormoni, ampak ne začnemo takoj s to količino, začnemo recimo z eno čajno žličko, potem to dozo povečujemo. So tudi odlični rezultati pri različnih tipih raka, ki so tudi hormonsko pogojeni. Kada moč, ne? Kada moč in potem zmešamo polobno tekočino. Jaz se recimo pripravljam na tak način, da recimo zmešam z rastlinskim mlekom, pa potem dam malo kakao ali rožičeve moke in v bistvu se naredim tak napitek. Lahko ena taka namest klasično kavice, če želimo imeti tak en obred, lahko tudi to naredimo. Makalate. Makalate, ja. Tako je, tako je. Wow, krasno. Res ni neprijetnega okusa, edino zaradi tega, ker v bistvu nekateri so mogoče malo bolj občutljivi, lahko je zmešajo na tak način, da je hrana, da jo zaužijemo tudi kot hrano, da ni ravno na prazen želodac, na tak način bo še boljše in bomo imeli res ta prave rezultate. Sama moram reči, da mi je bilo zelo zanimivo, ko sem raziskovala prehrano starih Inkov, ki so torej živeli na področju Peruja in oni so bili zelo vegansko usmerjeni ljudje, niso jedli mleka in mlečnih izdelkov, meso zelo, zelo redko, če že mogoče kakega morskega prašička, ker morski prašiček je pri njih specialiteta. Drugače so si pa pomagali ravno za temi zadevami. In ne vem, tam imajo ne vem koliko 100 različnih vrst krompirja, zaradi tega, ker so na teh plantažah, ki so zelo visoko, vsaka vrstica v bistvu je rasla pod drugimi pogoji in zato tudi toliko različnih vrst krompirja. In kar se tih čgomoljev tiče, kar maka dejansko je, so bili res najbolj napredno ljudstvo, kar dejansko sploh obstaja. Ja, seveda, pa velike teh raziskav zdaj in se govori o tem, kako v bistvu absolutno ni potrebno, da se uživajo take ogromne količine živil živalskega izvora, ker v samem rastlinskem svetu je toliko veliko nutrientov, da ni potrebe. Samo moramo jesti res kakovostno hrano. Tudi v povezavi z mako se pravi tudi način, kako jo posušimo, da spet ne uničimo teh nutritivnih snovi. Oni konkretno, če govorimo o tradicionalni predelavi, potem je sušena na soncu, 2 meseca jo sušijo na soncu, da dobil končni ta izdelek. To ni kar tako, to ni sušenje industrijsko, pa pol čez en dan že imaš narejene. Oni imajo tudi nek krompir, ki je trd, totalno trd, 10 let zdrži. Wow. 10 let zdrži krompir in sicer nekaj zmrzne, pa pol nekega v vodo dajo, pa ne vem, kaj še se. Skratka, so kar znani po teh res dolgih postopkih. Doživela sem to sama na vseh teh trekingih, kjer res ni bilo blizu civilizacije, samo tisti ljudje, ki so tam, ki še vedno govorijo kečvo, njihov jezik, ki, a veš, kako se reče otroku? Ne. Wawa. Zato, ker dela wawa. In golob, mislim, da je gru-gru. Ja, zanimivo, ja. Ja. Ne, posnemajo pa tudi raziskujejo naravo. To je ključna stvar. In potem se mi delamo pametni, pa nekaj, delamo neke analize, pa ne vem kaj. Sofisticirane izraze. Pa smo zdaj mi nekaj na nivoju, pa ne vem kaj imam. Po eni strani je to dobra stvar, ker je goljufi veliko. In potem je to tudi dokazilo, če tega ne naredimo, potem ne bi vedeli, a je to pravo. Ampak, če bi bili mi v stiku sami sabo, bi tako in tako brez raziskav začutili, kjera stvar je prava, kjera ni. Kot to, kar se ti pred oddajo naredila, si preverila, če je dejansko, da ta prava maka. Tako. To je to. Ker v bistvu
imaš že eno izkušnjo in ja. Potem lahko zaznaš, a je to to, a ni to to. Ja, mislim, ja. Mene so tam učili, ne? Tako. Ampak učili so me na tašen način, da so mi dali pred sabo, da sem zaprla oči in sem dejansko probala tako, da sem... In da so mi dali tist občutek, kakor, aha, lej, to je pa pravo, ne? Ja, ja, tako ja. Hvala lepa, Jelena Dimitrijević, s katero spoznavamo zdravilne rastline sveta. Tokrat smo bili v Peruju, me zanima, kam bomo šli naslednjič. Jaz grem zelo, zelo kmalo na Altaj, pa kaj pa veš, vse posod se najdejo. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.